radiš dečke valjno koje hoćeš Marija priješao, kakšno je vaše mnenje o tem? Ma jesmo mnenje takšno da pri nas je dosti prostoru da se lahko ki drugi najamejo mesto in da so tam ali pa tu naj uredijo stvari tako je treba. Jaz ne vem drugo povedati. Naj ostaneš Marijo, ki je že tako lete. Torej, na našem portalu se tudi pojavila pobuda k peticiji, da bi radio Štajerski val ostal še Marijo Plešar. Bi bili vi pripravljeni takšno peticijo podpisati? Jaz sem pripravljena. Radio Štajerski val je napovedal svoj odhod iz Šmarja pri Jelšah. Kako vi ocenjujete to potezo? Radio Štajerski val je podjetje za sebe in to je pač njegova volja. Sicer se pa je pojavila na našem portalu Kozjansko info pobuda v peticiji, da se radio ohrani v Šmarju. Bi bili vi pripravljeni podpisati takšno zadevo? Kaj povem? Nisem še razmišljal o tej zadevi. Torej, radio je napovedal odhod iz Šmarja pri Jelšah. Kakšno je vaše mnenje o tem? To ni dobro, to ni vredno. Škoda. Mogoče zakaj, če bi malo bolj razložili? To je že neka tradicija. Tu je bil ustanovljen in ne vem, da se bi zdaj to selilo. Ne vem, škoda, no. Sicer pa se je na našem portalu pojavila tudi pobuda, da bi se sestavila peticija, da radio ostane v Šmarju. Bi bili vi pripravljeni takšno peticijo podpisati? Ja, ti. Bilo fajn, da če že tako dolgo v Šmarju, da ostane v Šmarju, ne? To definitivno, ne. Tako da, ne vem, kaj vama naj povem, no. Tako da, kada je tradicija, je pa že menda kar 40 let ali koliko, ne? 56. Celo 56, tako da, ja. Naj bo po moje, no, naj se nekako zmenijo z občino, pa moje ne ostane, no. Imate mogoče kakšno konkretno pobudo, kot bi se lahko dogovorili? Jo, to pa ne vem, to pa res ne, žal. Sicer se pa na našem portalu tudi pojavila ena pobuda, da bi se sestavila peticija, kjer bi se zbirali podpisi, da radio ostane v Šmarju pri Jelšah. Bi bili vi pripravljeni takšno peticijo podpisati? To pa definitivno. Jaz si želim, da bi ostal, ker ga zelo rada poslušam. Sicer kako gledate na ta spor, se vam zdi, da bi lahko tudi brez tega šlo? Lahko bi šlo brez tega. Sicer pa na našem portalu se je že pojavila ena pobuda, da bi se sestavila peticija, kjer bi se zbirali podpisi za ohranitev radio v Šmarju. Bi vi bili pripravljeni takšno peticijo podpisati? Ne, nisem se šel to.